Dobar dan in lepo pozdravljeni v energijske napovedi dneva. Z vami sem Andreja, četrtek, 19. avgust je nemiren dan, ko je dobro, da energijo usmerite v projekte, v konkretno delo ali fizične aktivnosti, samo ne v odnose. Sicer se lahko na hitro sprete in si dokazujete, kdo ima prav. Zato pazljivo z besedami in dejanji, da se ne pokvarite pozitivnih energij v odnosih. Šele zvečer vas bodo zvezde malo umirile in šele takrat boste lahko spoznali, kako napeti in naporni ste bili skozi celoten dan. Najmočnejši vpliv boste čutili ovni, dvojčki, device in škorpioni. Pa srečno!